Po moji oceni je za razvoj podjetništva in tudi malega gospodarstva v Sloveniji obstajata dva največja problema. Prvi je nefunkcioniranje pravne države, se pravi, da država ni sposobna uveljavljati predpise, ki jih ima. Drugi, ki je pa bolj pereč in prikrit, je pa, da so tako imenovane skupine, mrežne skupine v gospodarstvu, kjer nek majhen, neodvisen podjetnik zelo težko odpride. Se pravi, da smo v naše gospodarstvo še zmeri v večini glav, še zmeri funkcionira kot socialistično plansko gospodarstvo, kjer se na določenih nivojih posli dogovorijo. Mali podjetniki, ki nimajo tega, rečemo temu, političnega vpliva, pa praktično v resne posle, velike posle ne morejo priti zraven. Če pa pridejo, so pa seveda pod velikim pritiskom izsiljevanja, problemi s plačili, in dokler država ne bo resno začela uveljavljati svoj pravni sistem in ga tudi prilagodila slovenskim razmeram, predvsem z vidika kartelne zakonodaje in tako naprej. Mislim, da neka splošna evropska zakonodaja pri nas ne more rešiti tega problema. Seveda je pa glavni problem, je pa seveda problem v glavah, to bomo pa rabili čas in generacije. Ta program ocenjujem zelo dobro, ker se na ključnih točkah, ključnih problemih se problemov loteva z pravilnimi ukrepi. Ta problem, ki ga omenjam o tako imenovanem kartelnem dogovarjanju oziroma dogovarjanju nekih mrež, je velika posledica tudi tega, da je država premočno in preveč vpeta v gospodarstvo. Točka programa, ki govori o nadaljem umikanju države iz gospodarstva, mislim, da je zelo pomembna, zelo dobra. In želim si tukaj, da bi SDS, ko prevzame oblast, zelo sistematično in dejansko se umaknila državo iz gospodarstva. Morda bi, moje mnenje tukaj bi mogli biti zelo radikalni. Se pravi, država razen res strateških področij nima kaj delati kot lastnica v gospodarstvu. Če pa že je lastnica, pa se mora obnašati kot nek regulator, ki preprečuje neke manipulacije ali pa neko škodo, ki bi lahko nastala državi. Nikakor pa ne bi smela več biti pojavljati se kot upravljalec. Ne glede na dober zapis, da se bo SDS potrudila, da bo dobro upravljala s tem premoženjem, država nikoli v naši državi ni bila, v Sloveniji ni bila dober gospodar. To je ena točka. Druga točka, ki sledi temeljnim idejam, kako se izide iz krize, je povečanje državnih investicij. Zdajšnja vlada preprosto nima ne ideje, ne koncepta, kako iz te krize izid. Sprejema neke gasilske ukrepe, ki so predvsem posledica nekih diktatov ali pa navodil iz tujine. Znano je v zgodovini od ameriške krize in naprej, da je zmeraj država reševala krize tako, da je povečala investicije in s tem spodbudila gospodarsko rast. Zadnji predlog proračuna, ki upam, da ne bo sprejet, seveda namesto, da bi povečeval investicije, še zmeraj reže investicije, kar bo seveda še upočasnilo gospodarsko rast in bo Slovenija še večjih problemih. Druga stvar je pa, oziroma tretja stvar, ki je tudi zelo pomembna in je prava pot v smeri, in to spet bom rekel, ekonomska teorija uči o tem, da v krizi se davki znižujejo. Tako da jaz imam na trenutke občutek, da naša vlada vzame ekonomski učbenik, makroekonomski učbenik in naredi vse nasprotno kot uči teorija, kar tudi rezultati pokažejo. Se pravi, zniževanje davkov, razbremenjevanje gospodarstva, stimulacije za investicije, to se mi zdi, da je prava pot. Nisem pa zasledil, morda nisem bil dovolj pozoren, mislim, da bi pa nujno bilo raztegniti dohodninsko lestvico za vsaj nekih 15 do 20 tisoč evrov. Namreč ta dohodninska lestvica, ki je zdaj pri nas ukinila srednji razred, zelo hitro pride nek
visoko izobražen kader, ki je sposoben v visok davčni prag in samo zaradi tega ne more imeti dobre plače in zato je naša delovna sila draga. Se pravi, ob teh predlogih, ki so, bi jaz obvezno dodal še raztegnitev ali pa mogoče zmanjšanje, to naj finančnike, ampak na vsak način je treba stimulirati mlade, izobražene, sposobne ljudi, da ostanejo v Sloveniji, ostali bojo pa samo, če bo lahko dobro plačeni in če bojo naše podjetje sposobne jih dobro plačevati. Slovenija, oziroma Slovenci, smo zelo sposobni, zelo inovativni in zelo pridni. To ni zgolj stereotip, to je dejstvo, to smo pokazali skozi stoletja in enostavno ne morem razumeti, kako je mogoče, da smo se znašli v situaciji, da smo zadnji v Evropi ali pa na repu Evrope, ne glede na vse, da smo postali nekonkurenčni, da naša podjetja, zdrava podjetja nekoč propadajo in prepričan sem, da je to posledica prejšnjega sistema, s katerim nikoli nismo opravili. Ne govorim samo o političnem sistemu, ampak tudi o ekonomskem sistemu, ki sta neposredno povezana. In prihodnost slovenskega podjetništva je nedvomno v malih, fleksibilnih, inovativnih podjetjih, ki imajo državno podporo oziroma ki jim bo država ustvarila tako okolje, da bodo konkurenčni tudi na tujih trgih in da bodo brez večjih težav vstopali na tuje trge. Slovenski trg je premajhen za rečemo ideje in pa kvaliteto izdelkov in storitev, ki smo jih sposobni Slovenci sproducirati. To se mi zdi odlična poteza, odlična ideja in prava pot. Prvič se je zgodilo, da je neka stranka priznala, da ni vse mogočno in da vse ve. Veliko je ljudi, ki veliko vejo, ki želijo prispevati in do zdaj praktično neke realne možnosti za vpliv ni bilo. Jaz verjamem, da bo to rezultiralo v enem res dobrem in predvsem realnem programu. Visoko leteči programi na nekih zgolj teoretičnih osnovah so lahko uporabni ali pa učinkoviti v času volilne kampanje, seveda je pa treba narediti program, ki bo realen, ki bo temeljil na realnih številkah. Jaz pričakujem, da bo rezultat te javne debate tudi to, da bo SDS pripravila zelo konkreten program z konkretnimi številkami, z konkretnimi cilji in z realnim sporočilom volivcem, da je treba nekaj zelo spremeniti. In jim pred volitvam povedati, da če rečem, da ne bo lahko, ampak da znamo pripeljati boljše življenje, se pravi boljše gospodarstvo, ki je tako temelj vsega razvoja. To je še eden od velikih problemov Slovenije. Zadnje 4 leta smo priča zelo velikemu povečevanju socialnih transferjev. Na račun političnega miru ali pa na račun ohranjanja standarda prebivalcev. Naša socialna politika je zgrešena in spet se bom ponovil, izvira iz socialistične miselnosti. SDS oziroma vlada, ki jo bo vodila SDS, bi morala razmišljati o res veliki spremembi socialne politike. Socialna politika mora temeljiti na delovnem mestu. Se pravi, država naj raje denar vlaga v to, da bo vsakdo imel možnost delati.